Evo, gospa pere posodo v pšeničnih oziroma žitnih utrobih. Kako enostavno. Hitro, pa še porab se za bokaši domače. Ne sme to nič. Pa ja, gospa, no, še smeje se zraven. Jaz imam pa štel putke in to bi jedle ko raketa, vidiš, pa mi zelo kol na misel. Mi imamo pa dve cike, to tudi je.